Dober večer, družba. Evo, zdaj ne vem, koliko boste kaj videli, ampak z Lukatom se odpravljava na sončni vzhod na Jalovec. Ura je zdajle, so v planici in ura je okoli, koliko je? Pol dveh? In planirava, da bova ob ene pol šestih na Jalovcu. Tako da, pa ja, plan je pa, da greja pol čez Vršič dol v krožni turi, tako da pejte zraven. Evo, midva sta se že malo segrela. Nimam sicer kaj dosti za pokazati, oziroma ne boste kaj dosti videli, ampak počasi se bližava Tamarju. Domu v Tamarju. Za čuda ni nobenega. Midva grejo pa naprej. Midva počasi napredujeva. Šla sva že mimo odcepa za Ponce. Zdajle pa že počasi ven z gozda prihajava. Ampak še zmer kaj dosti ne vidite, zato se tudi bolj poredko javljava. Ampak gremo naprej. Smo na pravi poti. Tole verjetno se sicer nič ne vidi, ampak vseeno čudovita noč je. Počasi se že bližava križišču, ker bo šla desno proti bivaku. Midva sva na križišču in greva čez Kotovo sedlo. Saj se nič ne vidi, ampak v glavnem desno mimo bivaka. Počasi napredujeva. Tale pot je drugače super razgledna, ampak mogoče v narekovajih dobra stvar, če greš po noči, če se bojiš višine, da ne vidiš nič okoli sebe. Je pa res fantastična noč, čist tišina, sam sebe slišiš. Noro je. Popolne zvezde. Ja, zvezde. Sem bolana lepo. Midva se že bližava temole platoju pod Kotovim sedlom. S tem pa tudi bo vsak cajt obšla bivak. Tako da prav dobro napredujeva. Tamle pri bivaku se tudi nekaj svetlika, tako da očitno, da nisva edina, ki so na poti na sončni vzhod. Kjera prevara, bivak ima odsevnike, pa zgleda, kot da je nekdo svetle, so pa le midva svetla. Tako da, to je to. Drugače pa ja, bivak. Tule je za skalco skrit. Pa gremo gor na Kotovo sedlo. Novo javljanje. Drugače super napredujeva, smo zdaj na 2000 metri. Hotel sem pa z vami podeliti tole. A slišite, ko se nič ne sliši? To je pa v današnjem času je to zelo privilegirana stvar, da čist popolnoma nič ne slišiš. Neverjetno. Kotovo sedlo. Tole se je pa lahko z Lukatom malo pohvalil, da so pomagala en let nazaj vsaj malo pri postavitvi tegale. Se moram še malo pohvaliti, da to pot ureja naše planinsko društvo Borovnica in sta čas Damjanu in ekipci za to lepo urejeno pot. Divjaki ste. Toliko so od Kotovega sedla not padla v hojo, da sem kar malo pozabil snemati. Zdaj so pa v bistvu že tlele pod tem, pod Jalovcem, ko se skale začnejo. Zdaj tle bo pa pas gor dala, ki ga malo glih sabo. Vice pa, ne vem, verjetno na kameri nič, ampak v Italiji se vidi mesta, lučke. Super je. Mir, nikogar nikjer.
Tam na vzhodu se pa že malo kaže obrise dneva. Tudi tule je super, ker se ne vidi nobenih prepadov in sploh ni težka pot, če ne vidiš dol. Tule v teli grabci, pa nazadnje, oziroma lanskrat, ko sva šla z Lukatom, je bil še sneg in je bil prav tunel skozi in sva šla pod snegom. Prav noro. Sem mislila, da bom mogla že obrniti. No, pa še v bistvu, če se ne motim, če me spomin ne vara, še ta zadnji del gor. Nekaj malega se že vidi, da se svetli, a? Sva pa ene pol ure pred urnikom. Pa se nama nič ne mudi. Moj spomin me je spet malo prevaral, oziroma sem bil malo prehiter. V tele grap je bil tisti tunel, sva šla skozi. Malo širša grapa, pa malo daljša. Pa tudi prej, ko sem rekel, da je zadnji vzpon, sem se tudi motil. Še prihajal tja. Tako da ne more biti vsega prehiter konc, drugače ne bo zabavno. No, tole križišče pa nakazuje, da so samo še par 10 metrov pod vrhom. Tukaj bo tudi pol skrenila proti Vršiču. Evo, še malo. Tele se pa že vidi. Tole je pa... treba prvo luči ugasniti, da se tole malo lepše vidi. Je to pa... neverjetno. Ja, malo bo še požgala. Na oglih in tam na vrh. Bravo, Luka! Evo, jalovec je osvojen. Zdaj pa čakamo samo še sonček. Vem, da ste nam fauš, ampak gora bo počakala. Spodaj pa že lučke, že ljudje štartajo. Prav toliko sem navdušen, da je prav, ne vem, se še javimo. Sicer bolj slabo vidite, ampak z Lukatom ima pa danes kulinarično tekmovanje. Vsak je svoje sendviče naredil, zdaj pa probava, kateri so boljši. Java rezultat. Sploh nama ni hudo, oziroma ravno nasprotno, zelo uživava. Tako se pa že malo ozremo po naših vršacih. Zdaj smo pa že tik pred zdajci.
Takole midva sva dočakala sončni vzhod. Cela kugla že zunaj. Brez vetrčka. Idealno. Mislim, da lepš sploh ne more biti. Mangart. Tole so Ponce. Dole Tamar. Tukaj proti sončku so Mojstrovke. Pa zadnji pol en kup, tudi Škrlatica med drugim, pa Razor, Prisojnik. Tistale špica ven, naravnost je Triglav. Pa pol spet en kup hribov. Tamle dol Krn. Pred njim pa Bavški Gamsovc, Bavški Grintovc. Tale zadnji pa Kanin, pa Montaž. Pa Luka. Ja, midva sva tlele gor kar Orang zabivakirala, ene 2 urci. In zdaj pa naprej plan, greva dol proti zadnji Trenti, ne čist dol, ampak v smeri, pa potem proti Vršiču, pa čez Slemenovo špico, pa verjetno še Mislapu Črne vode, pa potem nazaj v Tamar in Planico, tako da stay tuned, se kmalu vidimo. Tale ta prvi del, takole malo po grebenu hodimo, je prav luštna pot. Z grebena prima pa en tak pol zelo strm odsek, ampak je luštna pot. Kamni ful dobro primejo. Tale del je zelo zanimiv. Tako precej izpostavljen, bi rekel. Tukaj dole se pride. Vas se pa naprej nadaljuje malo spona, pa proti Trenti naprej. Zelo zanimiva tale pot dol. Predvsej bolj taka pestra kot tu na gor, pa tudi tu že ni dolgočasna. Tamle je pa zavetišče pod špičko, ampak mi bomo prej levo zavili dol. Čist pri zavetišču pa je ena modra. Hodi v planine, dokler je čas, ker prišel bo čas, ko ne bo več čas in kmalu bo ta čas. Zavetišče pod špičko. In pogled. Evo družba, zavetišče pod špičko. Tukaj se morate nujno ustaviti na poti na Jalovce ali pa na tele okoliške gore. 2 dekleti, super prijazni, vabljeni. Evo, jota se kuha, punce pospravljata, tako da vse je po hasapu. Ja, v zavetišču pod špičko sva malo poklepetala z dekleti, zelo simpatični punci, tako da če hočete kakšen dober žur v hribih, pravite, da se treba temu oglasiti. Evo, tole pa malo panorame. Če vas žur ne potegne, da vas bo pa narava. Takole sva pa na križišču, kjer bo zavila na Vršič, drugače pa tle desno se gre pa dol za Trento. Malo pa kao še 3 ure pa pol, ampak ko me Luka bolj žene, bo to midva hitreje naredila. Midva prečva tale travnata pobočja in se počasi narit. No, midva počasi prečva tale travnata pobočja in počasi prihajajo v gozd,
kjer bo pol nadaljevala pot proti Vršiču. Pa smo spet na križišču, tle se gre spet dol za Trento, naravnost, pa najina pot proti Vršiču. Tlele je pa prav taka pravlična pot, ogromne smreke, senčka, super je. Midva bo pa počasi drugo malco prvo šla danes. Midva sva se ne jedla, nabrala novih moči, zdaj pa kar letiva proti Vršiču. Tole pa prav razgled za razgledanco. Pa, res je noro. Ja, tamle gor sva pa bila. Na telem krasnem pobočju smo pa praktično neposredno nad izvirom naše smaragdne reke. Tukaj se še ne vidi, ampak bomo pa za Vink prišli. Evo je pa Koča dol in pa izvir Soče. Tamle za Vinkom je pa zdaj tudi že naš najvišji cestni prelaz. In pol se začnejo vzpenjati pa proti Slemenovi špički. Še 5 minut, pa sva na Vršiču. Dobrodošli na Vršiču. Takole pa izgleda Vršič po letnih mesecih za vikend, je pa še veliko hujš. Zdaj samo še ovčka manjka, ampak te pride bolj popoldne. Pa je te prav kaos. Prav na najvišjem delu Vršiča pa zavijemo levo proti Slemenovi špici. Slemenova špica je najbolj priljubljena točka z izhodiščem na Vršiču in zato tukaj pričakujte procesijo. Je to zelo lušten družinski izlet tudi za majhne otroke, pa za tiste, ki malo manj hote. Na vracih pa končno malo ravnine. Ta razpon, po reci povem, se mi kar malo vlekel, ampak to je tako, če ima že malo podlage v višincih. Še vročega pas. Zdaj pa veliko bolj prijetna pot. Ja, pozabil sem povedati, se pa neverjetno pozna, ko se pride iz južne na severno pobočje, je čist druga temperatura. Tako da je tlele pravi balzam. Tukaj pa vsakič znova, ko grem, sem prav navdušen nad to pokrajino, nad razgledi, pa tudi nad temperaturo, vsaj danes. No, tukaj se pa že v planico vidi, ale prvo je pa dolina Male Pišnice. Tudi ena lepših dolin, ki je sorazmerno težko prehodna. No, tlele križišče, ki se gre lahko tudi dol skozi Grlo v Tamar, ampak midva sva se odločila, da greva mimo slapu črne vode, pa da tam se malo frišava. Tamle dal se pa že na en cilj vidi, ampak bo še en krog naredila. Tole pa Slemenova špica. Ja, gremo v Tamar.
Tistle tam gor je pa jalovec. Že kar nekajkrat šel tlele dol, ampak prvič, da se mi jalovec tako lepo nasmiha celo pot. Onda tole vodo pa oba z Lukatom že komi čaka. Prvič zato, da se malo frišava, drugič pa zato, ker so nama zaloge vode pošle. Tole pa je ena nagrada. Tale del vzpona oziroma spusta v potoku ni najbolj prijazen, ampak je kratek, tako da malo stisnemo pa smo dol. Tole pa slab črne vode. Zdajle sicer ni ne vem koliko vodnat, spomlad je pa prav impresiven, ampak tudi zdaj je zelo lep. Pa še pogled proti Tamarju in Planici naprej dol. No, midva sva preletela nazaj v Tamar, sprehodila se še do Planice, pol bo šla pa do Pišnice oziroma do Jasne, pa se bo tam oglasila, se bo za jesti nekaj naredila, malo se bo šla v Jasno vršt, pa bo tam en zaključek pol naredila, malo, da boste tudi statistike vedeli današnjega dne. Današnja specialiteta je polenta z paradižnikovo omako oziroma paradižnikovo mezgo in pa prebrancem. Noro dobro. Probajte. Sede, kaj s hribo prideš. Pa takale kulisa. To je na morju. Takole, midva sva se najedla, pa ufrišala, tako da so pripravljene za pot domov. Malo povzetka, tako jaz, tale pot je bila kar precej dolga vse skupaj, 30 km, 2300 višincev, tako da v bistvu za večino bo to dvodnevna tura, je super, če bi šli to isto turo, pa prespite na bivaku, ne bivaku, na zavetišču pod Špičko, je glih nekje na pol poti. Drugače pa odlična tura, ful lepi razgledi, pot je zelo prijetna, razen tlele do Slemenove špice ni veliko ljudi in jaz sem ful užival. Ti, Luka? Ja, lepo, samo malo mi je bilo naporno na koncu že dol s hriba hoditi, ampak ja, klasičen problem. Ampak sigurno lepo, res, sam pol mogoče tudi že od zavetišča proti Vršiču se začne nabirati ljudi, pol pa sploh hiteti od Vršiča do Slemenove špičke, jih je pa prav kolone. Ja, pač temu se ne da izogniti, med vikendom je sicer itak še več, ampak tako je, no. Je pa, tako kot sem rekel, jaz sem ful užival, je pa za en dan je kar precej dolga, no. Mogoče še zanimivost, da ni vode nikjer za natočiti, razen pol na koncu prslapa.
Ja, to sicer je nekaj je bilo tolmunčko, oziroma nekaj je bilo studenčko mest, ampak so bili vsi danes suhi, tako da v zavetišču pod Špičko se da kupiti vodo. Nič, to je to. Dajte, če vam je bilo všeč, kakšen like stisnite, prijavite se na kanal, pa kakšen komentar, no. To je to. Ajde, imejte lep dan še naprej. Čau. Čau. Se kmalu vidimo.